tokrat v občinskem informatorju. Zaradi uporabe mask vse več težav pri izvajanju pouka. V Marjeti bodo rušili staro šolo in zgradili novo, TCA ostaja. Na Mariborskem Lentu že 34-tič obrali najstarejšo trto na svetu. Ob Trojiškem jezeru se bo odvila izjemna trilogija koncertov. Tradicija rotaristva na Slovenskem obeležuje 90 let. Športni vikend Maribora postregel tudi z državnim prvenstvom v rolkanju. Mestna četrt Center poskrbela za glasbeni sprehod po Koroški cesti z Otom Vrhovnikom. Lepo pozdravljeni. Od danes naprej naj bi učenci od 7. razreda osnovne šole in dijaki srednjih šol ves čas pouka imeli obrazne maske, prav tako tudi učitelji oziroma profesori. A priporočila in navodila, ki so jih dobile šole, so po besedah ravnateljice srednje šole za oblikovanje Maribor precej nejasne. Ponekod piše, da so dijaki lahko pri pouku brez mask, drugje pa, da morajo biti z maskami. Težave pa imajo, kot so dijaki in profesori povedali, še tudi pri izvajanju pouka. Da prihaja pri izdajanju navodil in priporočil za rabo mask v šolah in drugih napotkih do zmede, opozarja ravnateljica Mariborske srednje oblikovne šole. Posledično pa do tega, da ne morejo sami pokazati pravne podlage za rabo mask staršem in dijakom. V petkovi okrožnici je prišlo seveda, da so maske potrebne v vseh zaprtih prostorih, tudi je zapisano, kaj pomeni zaprti prostor in kar je novo, ne, strani ministrstva za šolstvo je to, da so povedali, da tudi učilnica v času pouka je potrebno nositi masko, tako učenci, kot, dijaki, kot tudi učitelji. Kar je najbolj nesmiselno je to, da pa tudi v petek se je pojavil zapis na uradni spletni strani NIJZ-ja, imam ga tukaj pred seboj, recimo, če se kaj vidi, srednja šola, dijaki v učilnicah ne uporabljajo mask razen izjem. Torej, starši so mi že tudi zjutraj poslali sporočilo preko elektronske pošte, naj jim pošljem pravno podlago glede nošenja mask, kar seveda nimam, ne? Mislim, da je to zelo neodgovorno od enih in drugih, da nam dajo takšna dvoumna, nejasna, nepoenotena sporočila glede same nošnje mask. Sicer pa imajo pri učnem procesu zaradi mask več težav. Boriti pod masko, dijaki mnogi te tudi berejo iz ust, spremljajo to mimiko obrazno in učitelji se že pritožujejo, da se ne slišijo med seboj, da momljajo, da je pretiho in enostavno je resnično moteče za izvajanje normalnega procesa. Večina dijakov sicer uporablja maske, nekateri upozarjajo na to, da se pravila in navodila ne skladajo. V bistvu sem brez maske zaradi tega, ker se pravila ne skladajo med sabo, sploh NIJZ ima pravila, da se v učilnicah naj ne bi nosilo mask, sicer se pa priporoča na hodnikih in v skupnih prostorih. Prav tako so to priporočila za javne zaprte prostore. Zdaj se je tudi naredil odlok za odprte javne površine. Torej, to so tudi sem spada ti skupni športi in je vse, kako se to omejuje. Jaz se pač nimam, ker se pravila ne skladajo, ne strinjam se niti s tem, kaj se dogaja. Razlogov, da pri pouku ne morejo vsi imeti maske, je več, tudi zdravstveni. Se mi zdi, da ni glih najbolj potrebno, ampak pač ker jih nosimo tako ali tako zaradi tega, ker so nam rekli, pač ne ena pomaga, se mi zdi toliko, pa to, da jih imamo čez nos, se po mojem ne zdi potrebno. Pa potem tudi na primer za astmatike je lahko tudi problem, zato ker lahko težko dihamo, pa moramo pumpico vzeti, pa pa moraš pogledati levo desno, če te kdo pazi, pa samo. Pa pač, ja, tako da lahko je težko za nekatere. Ja. In če se vrnemo k profesorjem, tudi oni so na udaru pri učnem procesu, morajo imeti maske, vedno pa se ne da razložiti vse učne snovi, če imajo maske. Predvsem je otežen v tistem delu ali pa v tistih predmetih, kjer ni pokrivanja z učbeniki, delovnimi zvezki in tako dalje in so bolj teoretično naravnani, torej sam sem eden tistih profesorjev, ki učim takšen predmet in je predvsem učni proces oziroma pedagoška dejavnost odvisna bistveno od mojega predavanja.
Tako da poskušamo dijakom seveda čim več stvari predstaviti vizualno z nekimi drugimi načini, pa vendarle dijaki potrebujejo razlago, je pa oteženo seveda, če profesor 6 ur predava in ves čas maski, oteženo je dihanje, ne? Ampak vendarle kakorkoli moramo se zavedati, da smo nekako vsi v isti situaciji, ni zavidljiva. Ravnateljica pa opozarja še na to, da bo, če se bodo karantenska določila stopnjevala, na šolah vse manj profesorjev in bo tako težko izvajati pouk. Tako da v tem trenutku pač reagiramo na način, kot da je nekdo bolen, da je doma z nekimi nadomeščanji, vendar če je učitelj samo v karanteni in je zdrav, brez simptomov, seveda lahko upravlja delo nadaljavo. V primeru športne vzgoje je to malce težje, ker vseeno so dodeljeni v telovadnice oziroma v nek zunanji prostor in je to nadaljavo malce drugače izvajati, ker vseeno porabiš ti v razredu nekoga, ki pa izvaja nadzor, če ne drugo, ne, nad tem, kar učitelj nadaljavo od doma predava. Sicer pa imajo na tej šoli prav zdaj v karanteni 3 razrede in tudi 3 učitelje, ki so bili na športnem dogodku, pa je NIJZ presodil, da morajo za 3 dni ostati doma. Ravnateljica pravi, da za zdaj ni težav, a pri daljših izostankih nimajo rešitve z nadomeščanje. Občinski svetniki so na 12. redni seji občinskega sveta občine Starše izglasovali za podružnično osnovno šolo Marjeta prvo varianto od 3 predstavljenih z dopolnilom o drugačni urejenosti avtobusne postaje za šolo. Ta varianta pomeni, da bodo rušili staro šolo, center DCA pa obdržali. Občinskim svetnikom je poročevalec Bojan Grus podrobno predstavil vse 3 variante projektanta. Izbrali so si prvo varianto, ki je cenovno tudi najbolj ugodna. Poglejte, kaj vse zajema. Imamo zdaj varianto 1, ne, kjer imamo lepo to pot do šole in vrtca. V bistvu gre dokaj ravno do šole. Imamo celo nekaj več parkirnih mest, ko po sedanji dokumentaciji dostop je, jaz sem to dal dol, ker ne morem govoriti, dostop je tudi, možno je tudi polniti obstoječe UNP, te rezervarje za utekočinjen naftni plin, dostop je do kontrolnice, tako da ta varianta je, kar se tiče, bom rekel, dostopal do šole, do vrtca, tudi do obstoječega DCA-ja dokar čista, ni nekih izogibanj, promet je čisto ločen od peš poti in tudi je za dosti obstoječih površin. Edina slaba lastnost je pač to, da je pač, bom rekel, površine za vrtec so pač delno deljene z obstoječim objektom. Ne. Do konca leta pa bo po besedah podžupana še treba urediti nekaj stvari, predno se bo začelo rušiti in graditi. Tako kot danes smo potrdili prvo varianto z dopolnitvijo in zdaj seveda bo potrebno nekatere spremembe, zato pa imamo dovolj sredstev, da naredimo do konca tega leta in da nekje v letu 2021 začnemo s tem projektom, da ga začnemo graditi. Treba bo v tem času seveda pridobiti tudi določena sredstva pristojnega ministrstva, javnega sklada in tak naprej. Tako da zdaj bo tekle te vse aktivnosti, to bo sveja naloga novega župana. Da gre do zadeve bliže k začetku realizacije, so zadovoljni tudi občinski svetniki. Ja, jaz sem zelo vesel, da smo prišli do variante 1 z dodatkom iz variante 2 za avtobus. Res videti je, da se ta zadeva okrog posmareta vleče že dolgo časa, vendar mi, kot smo nastopili ta novi občinski svet, tudi vam je znano, na mizu smo dobili samo rešitve, brez možnosti razprave, brez možnosti, da se vključi lokalno okolje, kateri se tudi ta šola tiče. Sedaj smo nekako šli po teh reglicah, pravilih igre, kako bi naj to potekalo. Med zmes je zgodil COVID, tudi dopusti, žalostni dogodek. In mislim, da smo to zadevo letos kar zelo hitro speljali. Ja, varianta 1 je tudi moja, bom rekel, sem jo nekako kar posvojil po tistem, ko sem govoril z občani Trnič, Marjete, pa še drugimi z one strani in tudi nekaterimi z te strani.
Upoštevamo s tem tudi priporočila strokovnjakov, pravim jaz, torej gradbenega odbora, ki smo ga zato ustanovili, da nam daje priporočila, predloge. Jaz sem bil zadovoljen že takrat, ko smo sicer časovno zamaknili vse skupaj, ampak dosegli, da se je telovadnica, torej prva osnova, dvignila iz 8 metrov na vsaj na 3 metre kopa. S tem smo mi prišparali že tisto školjko, famozno školjko, 1 milijon evrov, ki jih lahko vložimo recimo v dom starostnikov ali pa v stanovanja. In zdaj moramo pa narediti vsi vse, torej ta le je bila danes soglasno potrjena, bom rekel, šola kot taka že prej. In zdaj naj gre občinska uprava v takojšno realizacijo pridobitve gradbenega dovoljenja novega oziroma spremenjenega in drugo leto lahko štartala po mojem. Optimistično gledano bi se gradnja nove podružnične šole lahko začela naslednje leto. Na Lentu je potekala že 34. trgatev Stare Trte. Kljub omejitvam zaradi ukrepov za zajezitev epidemije je pred hišo Stare Trte na Lentu potekal tudi kulturno-etnografski program. Mariborski pisatelj in dramatik Tone Partlič pa je odrezal prvi grozd na trgatvi. Najstarejša trta na svetu je stara od 400 do 450 let, trgatev lete po starih štajerskih šegah in navadah pa je postala pravi mestni praznik. Letos je bila trgatev najstarejše trte na svetu nekoliko krajša, pa tudi pridelek ni bil tako bogat kot denimo lani. Toda mestni viničar Stane Kocutar verjame, da je trta v odlični kondiciji. Tisti, ki morda pričakujete nekaj v smislu rekorda, kot je bilo lani 107 kilogramov, tega ne bo in tega zlepa najbrž ne bo več. Kajti letošnji pridelek bo znotraj dolgoletnega povprečja, nekje od 35 do 55 kilogramov, tukaj nekje okoli, plus minus. V prihodnje pa želimo z trto nov koncept, manjše obremenitve, en grost na mladiko in videti, kaj je lahko, če gre skrb v tej smeri. Prvi grost je slavnostno odrezal pisatelj, dramatik, pa tudi politik Tone Partlič. Kje je mesto, kot je naše, od vse povsod nam teče vino v čaše, je pred 100 leti napisal Janko Glazer. Najbrž je gotovo mislil na trto, se je tu hodil, lahko bi šel po mostu, v klasično gimnazijo pa se je vedno sprehodil po Lentu, da bi občudoval splave in trto. Seveda je pa mislil najbrž tudi vinograde na Kalvariji, na Piramidi, Šempetru, Slovenskih goricah, na Meranovem in tako dalje. Vrhunec prireditve je bila razglasitev nove mariborske vinske kraljice. Naziv je prejela 25-letna Neža Jarc iz vinogradniške družine iz Svečine, kjer se z vinogradništvom in vinarstvom ukvarjajo že v četrti generaciji. Vesela sem in počaščena, da lahko sprejmem ta naziv, trudila se bom in zavzemala za promocijo štajerskih vrhunskih vin in za prodornost le-teh okoli. Kljub omejitvam zaradi ukrepov za zajezitev epidemije je pred hišo Stare Trte potekal tudi kulturno-etnografski program. Trgani grozdja so po običaju nadaljevali malečniški brači, nadzoroval pa jih je tudi mariborski župan Saša Arsenovič, ki je svečano priložnost izkoristil tudi za to, da je predstavil nekaj projektov za mariborski Lent in okolico. Gre v bistvu za več sklopov, ki so med sebojno smiselno povezani. Eno je razvijanje življenjskega prostora Drava z umeščanjem dravske promenade, teh 13 km, nov most preko Mariborskega otoka in nov most, ki je nekoč stal na Milski mjezu. In en del tega je brv, ki začnemo graditi konc leta ali začetku prihodnjega. Potem je del tega tudi seveda prenova nabrežja reke Drave med vodnim in sodnim stolpom, vendar se sva tukaj nikoli ne bo nehalo, ne gre za celoten sklop. Letos je najstarejša trta obrodila 61 kg grozdja, njuni potomki, ki rasteta levo in desno od nje, pa sta dali 184 kg. Letos mineva tudi že 30 let, odkar so začeli podeljevati cepiče Stare Trte, ki dan danes rastejo že po vsem svetu.
Kljub težkim časom, zaradi vseh omejitev v občini Sveta Trojica pripravljajo verjetno največji koncertni dogodek letošnjega leta. V treh dneh se bodo pod imenom Trilogija ob jezeru odvili trije koncerti treh resnično velikih izvajalcev. Vsi trije pa bodo imeli za seboj fantastično scenografijo Trojiškega jezera. Sredi resnično težavnih časov v Sveti Trojici v Slovenskih Goricah pripravljajo verjetno največji koncertni dogodek, ki se bo letos odvil v Sloveniji. 25. septembra bo tam koncentrirala Nina Pušlar, 26. septembra Perpetuum Jazzile in 27. septembra svetovni zvezdnik Luka Šulič, Mariborčan iz svetovne senzacije Tu Čelos. Nina Pušlar, Perpetuum Jazzile in Luka Šulič zagotovo spada v sam vrh svetovne, ne samo slovenske, ampak svetovne špice. In mislim, da je zadnji čas, da vrhunska kvaliteta pride tudi na področje podeželja. Le malo ljudi se je že lotilo priprave scenografije na 56 hektarjih, kolikor je veliko Trojiško jezero. Zahteven podvig, ki pa bo po županovih besedah pod nadzorom. Gre za 500 stopnic, karte se prodajajo na Eventimovih prodajnih mestih in da poskrbljeno je za vse varnostne ukrepe, tako da zagotovo en izmed tistih bolj strignih koncertov, ampak mislim, da bo sama ponudba prepričala še najbolj zahtevne. Zaradi koronske postavitve sedežev bo tokrat možno kupiti le po dve vstopnici hkrati. Vsak večer pa bo izvajalcem lahko prisluhnilo le 450 poslušalcev. To gre zagotovo za enega izmed večjih projektov v tem delu Slovenije, predvsem zaradi tega, ker bi radi dokazali, da se da pri upoštevanju vseh pravil in usmeritev samega NJZ. Preden smo se lotili organizacije, smo preverili prav z to organizacijo, kakšne so zahteve, kakšne so pravila in nekako dosegli dogovor. Oder tik ob jezeru bo obrnjen tako, da bodo gledalci videli nastopajoče in gladino jezera hkrati. Dogodke pa bo spremljala tudi impozantna 3-kilometrska scenografija z igro luči. Jaz mislim, da smo nekako nakazali smer, v katero želimo iti prav iz vidika družbenih dogodkov in dobrega počutja. Mislim, da Sveta Trojica je odličen prostor za to, za vrhunsko naravo. Mi pa moramo samo ustvarjati še vrhunsko kulturo in smo dosegli ta zadani cilj. Nekaj vstopnic je še na voljo, a je zanimanje zanje izjemno. Vstopnica za Nino Pušlar stane 27,50 evra, za Perpetuum Jazzile 33 evrov in za Luko Šuliča 44 evrov po osebi. 15. novembra leta 1930 je bil v kazinski dvorani SNG Maribor ustanovljen prvi rotari klub v Sloveniji. Danes v Sloveniji deluje že 49 rotari klubov, ki so povezani v zvezi rotari klubov Slovenije, z rotari klubi Severne Makedonije pa v distrikt 1912. Temu vsled bodo 15. novembra praznovali okroglo 90. obletnico rotarijstva na Slovenskem. Novembra 1930 je bil v Mariboru ustavljen prvi rotari klub v Sloveniji in s tem začel tradicijo, ki je z dobrodelnostjo pomagala že številnim ljudem. Okroglo 90. obletnico rotarijstva na Slovenskem bodo slovesno obeležili 15. novembra s koncertom, s katerim se bodo po napovedih poklonili tradiciji in hkrati zazrli v prihodnost. 90 let je izjemna tradicija. Ob tem, ko rotarijstvo praznuje že preko 120 let, predvsem se pa oziroma v naslednjih 10-15 let, kako se bo pravzaprav razvijala človeška družba in kje je tisto mesto rotarja, da bo ustrezno pomagal k še boljšemu svetu tudi v prihodnosti. Poslanstvo rotarijstva je vzpodbujati in krepiti ideale nudenja pomoči kot temelja dragocenih podvigov. V Sloveniji štejejo več kot 1100 članov, v različne dobrodelne namene namenijo več kot 1 milijon evrov letno, opravijo pa tudi ogromno delovnih ur. Intenzivno se premikamo iz samo post festum reaktivnega reševanja sistemskih problemov, ki stalno nastajajo novi in jih enostavno ne uspemo posanirati dovolj, v proaktivno naslanje velikih tem prihodnosti človeštva, in sicer zaščite okolja, zaščite zdravja ljudi in pa, jaz bi rekel, za spoštovanje vrednega človeka v smislu etike in morale,
in na vsakem od teh področij snujemo velike projekte, za katere želimo, da bodo predstavljali nek svetovni presežek in da bo iz njih svoj navdiv za prihodnost črpal tudi Rotary na globalnem nivoju. Za prihodnost gibanja jih ne skrbi, saj veliko delajo na pritegnitvi mlajših generacij k sodelovanju. V Sloveniji imajo tako 18 Rotaract klubov rotarijskega podmladka, starih od 18 do 35 let, ki jih vključujejo v projekte in s tem zagotavljajo nadaljnji razvoj rotarijske ideje pri nas. Pomembno, zelo pomembno je, da se ta tradicija ohranja, da širimo to prijateljstvo, te dobre ideje, predvsem humanitarnost, tako da to je v klubu zelo pomembno. V vsakem klubu je to najbolj pomembno. Osrednja prireditev ob 90. obletnici rotarijstva na Slovenskem bo pod pokroviteljstvom predsednika republike Boruta Pahorja potekala novembra v Kazinski dvorani SNG Maribor, kjer je bil 15. novembra 1930 tudi ustanovljen prvi Rotary Club v Sloveniji. V Mariboru se je med športnim vikendom v sklopu Festivala urbanih športov odvijalo tretje državno prvenstvo v rolkanju. Tokratno je bilo še posebej pomembno za slovensko rolkanje, saj je mednarodna organizacija World Skate potrdila, da ustreza zahtevam, ki omogočajo osvojitev kvalifikacijskih točk za nastop na olimpijskih igrah v Tokiju. V sklopu športnega vikenda se je sicer v Mariboru dogajalo še marsikaj. Izvedli so olimpijski pohod, pa kolesarsko turo z električnimi kolesi in med drugim organizirali celo brezplačno šolo gorskega kolesarjenja. No, najbolj tekmovalno pa je bilo v mariborskem skate parku, kjer so se rolkari pomerili za državni naslov. Urbani športi so vedno močnejši, tako da prav je, da je skate park, ki je poln, vsakem dnevu poln tudi ob takih prireditvah in mladi moramo dati seveda možnost tudi za tekmovanje, da se to kaže. Ne na zadnje, rolkanje je olimpijski šport, tako da mogoče lahko tudi vzbudimo kako ambicijo, kakšno upanje, da kdo iz našega Maribora tudi enkrat ga potem kasneje tudi lahko vidimo na olimpijskih igrah v tem športu. Tekma, poleg tega, da je štela za kvalifikacijske točke za olimpijske igre, je bila tudi prvič izvedena v olimpijski disciplini street. Lepo vreme je privabilo številne tekmovalce in gledalce, ne samo v skate park, tudi na druga prizorišča športnega vikenda. Zjutraj smo že izvedli druge aktivnosti v sklopu športnega vikenda, ljudje so se udeležili pohoda na Pohorju, kolesarske ture smo imeli vse polne, tečaje za otroke imamo tudi polne, tako da smo zelo zadovoljni glede na situacijo. Skate park se je verjetno pokazal za kar pomembno pridobitev za Maribor, ne? Ja, res je, ravno malo prej smo se pogovarjali, da upamo, da bojo taki eventi postali del te pač mariborske scene, ker je res se izkazalo za eno super pridobitev za to, kaj je Maribor rabo očitno. Vsi nastopajoči so se trudili ohranjati mirne živce in kar najbolje odpeljati svoje trike v skakanju čez stopnice, drsenju, po trdih objektih in ceveh ter preskakovanju ali naskakovanju ovir. Gledalci so burno spodbujali svoje favorite, vsi pa so si bili enotni, da so takšni dogodki več kot potrebni. Rabimo take dogodke, da se tudi združimo skupaj vsi, da v bistvu se res povežemo, no, ker ta korona res smo se malo odtujili med sabo, tako da zdaj bo to dobro. Naj bo čim več takih dogodkov. Prihodnost stoji na mladi, to pomeni, da treba nekako zdrževati ta šport, ki je postal olimpijska disciplina in začeti pač spoštovati zadevo vse ostale športe, katere so tudi prisotne v olimpijski disciplini. Ful mi je fajn opazovati jih, kako skejtajo, pa sama sem tu začela letos in ja, sem prišel bolj sem pogledati. Sem prišel gledati, ja, kako poveci, skejtajo. In kot kaže, vredo dan. Ja, super dan, ne. Res, kar vredje je bilo. Triki so bili pravi? Uf, ja, enih parih je bilo kar, da ti kar čeljus dol pade, ne. Dobri so pubeci. Na koncu je aktualni državni prvak Kristofer Kan ponovno premagal konkurenco, ki pa mu je vsako leto bližje. Nivo rolkanja predvsem v finalu je bil izjemen, še enkrat več pa se je pokazalo, da imamo v Mariboru še vedno najlepši skate park v Sloveniji. Ta mesec je mariborska mestna četrt Center simbolično prevzela prenovljeni glavni trg s Koroško cesto v uporabo občank in občanov iz soseske. S tem so napovedali začetek projekta Zvok moje četrti, ki bodo to jesen s pouličnimi nastopi so ustvarjali številni glasbeniki in avtorji.
Projekt Zvok moje četrti bo potekal ob umetniškem vodenju ustanove Fundacija Sonda in organizacijski podpori mestne četrti Center. Z njim želijo podpreti ter dvigniti kvaliteto, organiziranost in opaznost poulične glasbe v našem mestu, zlasti v njegovem historičnem jedru. Izzivov imamo pravzaprav še res veliko. Ne govorim samo o velikih projektih, kot so recimo bodoča prenova Lenta, načrtovanje nove Gregorčičeve, nova promenada v parku. Mestna četrt že vrsto let pravzaprav opozarja na majhne zgodbe. Če samo pogledamo male ulice, kot so recimo Lekarniška, Barvarska in ta prehod mogoče čisto malo za nami med Koroško cesto in Orožnovo ulico. Vse to so male packe mesta, ki pa pravzaprav s prenovo lahko zgradijo eno lepo sliko. Ob tem svečanem dogodku so poskrbeli, da je kot ulični glasbenik nastopil odličen saksofonist in tudi profesor glasbe Oto Vrhovnik. Jaz sem prišel iz Koroške zaradi tega, ker so poimenovali to cesto, ta cesta se imenuje Koroška cesta, ne, to je slučajno, ampak jaz sem drugače iz Koroške. Verjetno veste, dolga leta sem bil na Dunaju kot redni profesor na univerzi za saksofon, zdaj sem pa v pokoju in delam stvari, ki mi srce narekuje, to se pravi, igram tu, tam, pač kjer me ljudje hočejo oziroma kjer me povabijo. Pobudnica za glasbeni sprehod oziroma za ulično glasbo Ota Vrhovnika je bila sicer stanovalka Koroške ceste, ki je po dolgih letih prizadevanj in dogovorov, tako kot glavni trg, doživela dolgo pričakovano prenovo. Več kot 15 tisoč avtomobilov je dnevno vozilo po tej najožji ulici, ki ima visoke hiše in bom rekla, so bile dnevne vrednosti zlasti prašnih delcev tako visoke, da bi že morali močne kazni plačevati. To govorim zato, ker mnogi mislijo, da je to samo nek luksus. To je bila potreba preživetja v biološkem smislu. Ko pa vidimo zdaj to in naj omoti prekrasna glasba iz saksofona, pa to ni več vprašanje preživetja, ampak je vprašanje kulturnega vrhunca, ki ga naše mesto s tem dosega. Povedala je še, da so stanovalci o prenovi veseli tudi tega, da so na trgu in cesti namesto vozil, ljudje in glasba. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Ljubitelji teka in svežega zraka se lahko v okviru prireditve Maribor Laufa to sredo odpravite na Ajdin otroški tek. V Mariboru do konca meseca poteka tudi festival fotografije, po širok nasmeh pa se lahko v sredo odpravite na Ptuj, kjer vas bo v mestnem gledališču s svojim stand-upom zabaval Tadej Toš. Toliko zaenkrat, spremljate nas tudi na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep začetek tedna in nasvidenje.